energy and united for Ukraine. Which kind of gas price cut would you? Wow, that's something that we will discuss for the next 2 weeks. But it shall not be too long and not too long. Je bil dober dan, zato ker smo ostali enotni na vseh pomembnih točkah. Še več enotnost se je razširila ven iz EU-ja na države, ki so prisotne. Na drugi strani se je pa tudi pokazalo, da na najbolj občutljivih točkah, med oseb, pravi med spojnih, bilateralnih, se je pa tudi zadržal nek dialog, kar je dobra popotnica. To je včerajšnji dan. Okrogle mize so bile zelo dobre, konstruktivne, tudi format je bil v redu, ker je bil manjši. Šlo je za 10 približno udeležencev in smo lahko si res izmenjali poglobljene poglede in so bile odlična popotnica za to, kar bomo danes počeli. In kar se tiče nas in Slovenije, imamo primarni interes, da na energiji naredimo odločen korak naprej. Verjamem, da bo danes tak korak tudi storjen, finaliziran čez 14 dni. Je pa enotno mnenje, da moramo poseči na trg, moramo vzpostaviti regulacijo cen, kapico na nek način, ki ne bo sicer dinamična in bo sestavljena iz več elementov, niti ni smiselno zdaj hoditi v detajle, da pa mora biti ta poseg vseevropski in jasno skomuniciran. Pričakujete kapico na kompleten zemeljski plin? Ni tako enostavno. Bomo šli z več različnimi regulacijami na posameznih elementih, tako na inputih, kot tudi na outputu. Tako da ta del je zdaj še v debati, ampak najpomembneje je, da je glede tega soglasje zelo visoko. Mogoče še glede plina iz Alžirije. Gospod Kumar je včeraj napovedal obisk v Alžiriji. Je že znano, kdaj bo ta obisk? Od njega vprašati, nisem bil v kontaktu, ampak ja, pričakujem, da bo v sorazmerno kratkih rokih. Pogodba pa tudi podpisana. Za kakšne količine pa gre plina? Po mojih informacijah približno tretjino slovenske oskrbe v tem trenutku. Koliko je to? To je približno 3 teravatne ure zemeljskega plina na leto, pa za neko daljše obdobje, vsaj 3 let. Mogoče še sam to glede kapice in tega, je to soglasje zdaj že na vidiku med članicami? Včeraj ni bilo nobenega nasprotovanja temu. Tako da mislim, da se vsi zavedamo tega, da brez posega bomo imeli v prihodnjem letu velik problem v celotnem gospodarstvu evropskem. Še posebej se je pa izpostavilo včeraj en zanimiv pogled, da na obrobju imamo članice kandidatke, se pravi države kandidatke, ki v resnici že danes plačujejo, ker so večinoma neto uvozniki, predvsem električne energije, že danes plačujejo visoko ceno tega, kar se dogaja v Evropski uniji. In je naša dolžnost, da tudi s tem, ko reguliramo trg znotraj Evropske unije, poskrbimo tudi za to, da so njihovi uvozni stroški obvladljivi. Ker njihove ekonomije, njihova gospodarstva se bojo prva sesula sicer in to takoj v začetku prihodnega leta. Če Evropska unija in posamezne članice še lahko financirajo te ukrepe neko obdobje, si kandidatke tega ne morejo privoščiti. Tako da ta element je bil včeraj dodan na mizo in je prav, da je dodan in da se zavedamo, da imamo odgovornost ne samo do lastnih članic, ampak tudi do teh, ki jih v resnici vabimo, naj pridejo k nam, pa si želijo, zdaj pa morajo plačevati ceno. Lahko morda samo še komentar na izjavo ameriškega predsednika o tem, ko je treba v bistvu poiskati nek izhod za Putina, ker je drugače resna možnost jedrskega Armagedona. Tega ne bi komentiral. Pa izjav načeloma nikoli ne. Hvala lepa. Hvala. Države so prisotne. Na drugi strani se je pa tudi pokazalo, da najbolj